ekipo igrala kot igrala ta, bom rekel, po narekovajih, rezervna peterka, sigurno bilo precej boljše, ampak žal pač nekateri so pač glumili zvezde, ne, več časa brez obrambe, ampak brez obrambe se enostavno ne da dobiti nasploh ekipa kot je Helios, ker to je res, moram reči, ena mašinerija, ker enostavno imajo fantastičnega trenerja, tri leta so skupaj, to je že postavljen sistem, žal mi smo igrali bolj srcem, brez kakšne hude organizacije, ampak eto, v principu malo je manjkalo, da bi tudi naredili res veliko presenečenje. Bili smo 40 minut prepričljivo boljši, imeli kako krizo vmes, ampak mislim, da je naša obramba, naš dober skok in naš kontroliran napad bio danes na taki višini, da praktično domačin nimao šanse.